Tudi, hvala vam za to, da ste. Spet. Hvala. V čast mi je sploh izraz posebne inteligence in mlajšim od sebe prisluhniti. Večinoma ljudje sami sebe pogosto diskvalificiramo, če vidiš otroka, kaj pa ta ve, star 8-9 let, nima pojma, pusti njega, ne, kaj pa. In je že to, da nekako dopuščate šanso, da je tudi pri teh 36 letih ena zadeve lahko mogoče probam zapakirati pa podeliti znak zelo inteligentnih oseb. Ker za dan so me prosil, da govorim na temo imej se rad in se znebi vseh toksičnih odnosov. Veliko ljudi reče, ja, treba imeti sebe rad. Kako to razumete? Treba imeti sebe rad. Ker včasih smatra, kjer, aha, jaz imam sebe rad, nobenega drugega nimam, ne, kam me briga, kaj se narod misli, delam, ne, delam, kar paši mi, vse, kar se mi dobro zdi. Ko mi pride kjer na pot, lepo ga zagrabiš, klikneš stran, prežvečiš, špukneš, ne, to je en izmed sodobnih načinov, tudi kako se imeti rad. Potem eni rečejo, treba imeti druge rad in moje druge na tak način radi, da sebe pogosto, sploh to ste, verjamem, da je marsikaj takšen tukale, da je za lastno ceno resnično, včasih izkoriščanja, eksploatacije, nasilja celo verbalnega, fizičnega pred leti, ko sem v Ljubljani predaval, je pogosto ena resnična dobričina prišla gospana lekcija, veliko to škornih, ne, tudi če smo imeli jesen ali pa polet predavanje, do kolena imela škorne, skoraj 80 let že stara, resnično, ono, angel. Pa mi reče, jo, Andrej, oprosti, nisem mogla prideti prejšnjič, smo se glih selili v eno stanovanje, pa je gor v tretji štuk, veš, bilo treba stole pa mizanost, pa naši otroci nimajo cajta, veš, imajo to na računalnikih stvari za delati. Pa smo je pol malo v križi, ne, vsekali, veš, pa koleni so mi boleli, tako da vprosti nisem mogel prijeti. Pa sem rekel, letak, ne, lepo, da pomagate ostalim, ampak se vam zdi res, da pri teh letih vas bi mogel narod poslušati, vprašati, kaj ne pa, da rabite špiroce, fosne, pa, ne vem, nos gor na podstrešje. In je to drugi ekstrem, kjer ima narod samo za druge navidezno rad, ker verjamem, da drugih niti rad nimaš, če jim po domače rečeno rit odnašaš preveč, ker na račun tega, če nekdo tako funkcionira, lahko sploh detki, babice, sploh babice, tri stebre hiše držite po konc, preprosto za druge dela zmanjka, je pa treba energije, pa imamo mladi, je pa treba nekako, kaj se s to energijo narediti, ali splahnemo vsake tuk časa, pa se ga malo nadekamo, ali droga, ali hazard, tako pa drugače, ali pa preprosto, vse z nečem zaposliš, kar vprašanje, kako je smiselno. In pa tretji ekstrem je pa, narod reče včasih, ja, treba imeti Boga rad, in imajo Boga zelo radi cele dneve, ne vem, v cerkvah, v džamijah, v mošejah, kar ni nič narobe s tem, ampak na račun tega pa ali domače, ne, trajbajo nekam, ali otroke forsirajo v karkoli, ne, ali se pa obnašajo kot ne precej ljudski način. Jaz verjamem tudi, da je ena zelo lepa beseda, slovenska, ravno vesje, kako imeti in naravo rad, kako me trati in sosede. Čas, ko kako mislico vprašajo, ne, kaj si želite v svetu, spoštovana dama, reče mir v svetu. Pa pa vidiš, ne, pride pa recimo mis po, ne, krono, ne, pa ono krono z glave dole, ne, trga, ali se petka odlama, zato ker je ena že zadi, ne, žakca malo nežagala v zakolesju. In lepa ideja je mir v svetu, ampak začne se, mati Tereza rekla, se pravi, če bi rad mir v svetu, pej domov, pa imej rad žlahto svojo. Ampak ne pa končati tam, ne, pri tem, da imamo samo pa žlahto radi. Ker če imamo radi samo našo žlahto, se pravi, eni so, ne, se piše tako, eni drugače, se pravi, vi samo za vašo žlahto, jaz samo za našo žlahto, gospod sam za njihovo žlahto in imamo lepo tri klane, ali pa štir, tako kot na Siciliji, pa dol, ne, štir bande, ki sam se svoje skrbijo in slejko prej pride do konfliktov. Tako da, kaj pomeni sebe imeti rad? Kaj pomeni sebe imeti rad? Veliko ljudi recimo trpi zato, ker ima telesa, mladi mozole, tako pa drugač potem z leti začnejo se tudi malo telesa spreminjati, začnejo zobi ven leteti, se sluh malenkost poslabša, koža se začne, ni več kot tepih, kot je bilo včasih, ampak je bolj kot deka, bolj nabrano. In če človek sam na podlagi telesa, sam sebe vrednoti pa svojo samozavest, bo na račun tega slejko prej šokiran. Jaz se spomnim že pri nekje 15 letih, včasih sem imel tako frizuro, rad sem si, tako Einstein so me nekaj časa klical,
Pa pa vidiš, že pri 15-ih neglih, tam, kjer negli rasle dlake, rastejo, vidiš, pod pajsko rastejo, na spodi nekaj, ona najbolj smešna so te prve, ne, se spomnite, ko začnejo tle pod nosa, vse ne veš, ali bi se jih odbril, ali ne, pol začnejo iz ušesu rasteti ne, dlake. Tam, kjer bi pa ne rasle, tam pa ne. In če človek na račun tega bazira svojo samozavest, ali pa sploh boge dame, ne, ona, ko je suha, bi rada bila manj močnejša, ona, ko je manj močnejša, bi rada bila malo bolj suha. Potem, eni kolegici so lahko celo na podlagi koledarja so rekli, da so vedeli, ko so njo pogledali, so vedeli, kjer mesec je v letu. Ker če je bila taka suha pa urejena, je bilo ne, konc maja ali pa juni ne, pred kupalkam. Pol, če je bila malo bolj na komod, ne, je bilo ne vem, november, tako zelo nek tak čas. In zato sebe imeti rad, kaj? Mahatma Gandhi recimo je rekel, da je najbolj sebična stvar na svetu delati za druge dobre stvari. Ampak ne tako, kot drugi hočejo. Recimo, moj prijatelj je resnična dobričina in pravi 20 let sem hodil po gruštih pomagati, strehe prekrivati, pa na trgatve, pa koruzo včasih ličkati. Pa en dan nisem mogel iti, ne? Pa takoj slišim se pa menijo gor po Štajerskem, ja ta pa ta hinavcu, ko ga rabiš, nikoli ga ni. Ali pa vam so mogoče starši tudi rekli, ja, nikoli te niko te rabimo, sam na sebe misliš. Dan se velikrat smatra, preprosto, reče se, da živeti tako, kot je tebi bliz živeti. Ni sebično samo po sebi. Je pa sebično, če jaz pričakujem, da boste pa zdaj vi tukaj, to, kar jaz zdaj govorim, se pravi, kar se zdi meni smiselno, da bo pa zdaj ves narod to, ko mi čakal, pa da bom jaz še v vas forsiral, pa od vas nekaj želel. To pa je sebična zadeva. In dan smo šli tako daleč, da je celo, ne, v druge probamo tako posegati, da jih probamo imeti za neke vrste svoje ekspanzije, za moje podaljške, se pravi, meni roke pa noge več ne grejo, tako so šle včasih, bom pa zdaj, ne, jaz, bom pa preko tebe hodila okrog, pa preko tebe stari delala, zato ne si tega pustiti. In, ja, kdo od vas je tisto delo, kar resnično rad ali pa delate v življenju, kar se tiče službe, tudi kar se tiče hobijev? Ja, kjer takšen? Zdaj delamo. Zdaj, še posebej zdaj, super. Kaj pa prej je bilo pa? Ne? Ja, prej je bilo pa nuja. Nuja. Vidite, veliko ljudi reče, jaz delam za penzijo, ne, da bomo imeli varno penzijo, pa dva dni pred penzijo pa telo odpove. Ne, cel življenje, ono, ne, planiramo za naprej, kar spet inteligentni in za prihodnost planirajo, ampak tudi tako, da imamo pa ta moment zelo, da je, kaj končni fazi, veš, lahko mi zelo med predavanjem ena žilca, recimo, počo možganih, bom samo, ne, sem sam ulegel, bote sam zagravili, bote rekli, neč na tri, ga bomo vrgli, ne, tjelo da v krko, ne, stvar rešena. In super, ker verjamem, da je ena glavnih zadev, da je, a je res treba trpeti v življenju, fejst trpeti. Ja. Krščanska vera, to pravi. Ok, ampak povejte vi meni, kakšen je ta Bog, ali pa kakšna ste vi moja prijateljica, ali pa dobronamernica, ali pa botrica, ali pa tašča, če pravite, treba trpeti. Andrej, treba trpeti. Vsakrat časa, tup, te štrafne, malo čez hrbet, brez ne. Jaz verjamem, da vidim sam pri sebi, da treba malo trpeti. Zakaj? Zato, ker če ko postane malo smoten, nehvaležen, takrat moram dobiti malo pokepi. Ne, da se malenko spustim, vidim, da je kadar sem malo preveč ponosen, kako predavanje fajno spe, pa narod daje recimo dobre komplimente, pa velik naročil knjig. In točno vidim se, ne, naslednji jutro že hrbet ušponam nazaj, ne, že se mi nadal zbuditi zjutri, ne, ono, že kar malo si tako hladno rataš. In kot nalaš takrat, ko grem na blagajno v trgovini, kovanci direkt pred ne, trgovko mi padel po tleh, pa se plazim tam po štirih, z glavo se zaletavam kamorkoli se da. Ne, tako da je... Zaradi tega verjamem tudi to, da je treba trpeti lahko eno vrste manipulacija, družbena, strani kogarkoli, da preprosto se, ker človek, ko je prestrašen, ko trpi, takrat imaš veliko več kakve potrebe, ali pa želje, materialne želje. Kadar mi je težko, non stop bi jedel, ja tak, pil bi stalno tablete za živce, hodil bi skozi okrog, malo se po izložbah past, pa po, malo po plaži, pa po ne vem kje, človek, ki je pa miren, ki je pa zadovoljen, ki je preskrbljen, pa niti ne rabiš jesti, niti ne rabiš piti. Svetniki so spali po 2-3 ure nekateri. Tesla isto, 2-3 ure spal. Ker je toliko energije, Da Vinci, ko je malo tisto kapelo, ni spal en teden pravil. Zato, ker je tako živel vsem, kar je delo. Dan pa zanimivo, največ infarktov je v ponedeljkih zjutraj, ko gre narod v službe. In verjamem, da če si ti v službi nekaj 8 ur, kar ti je res, kar ti je breme, kar ti je muka, da tam že konečno se zgodi, pa sem čakaš, da bo ura 4, da boš šel domov, potem tudi doma boš zihr prišel cel nesijoč, boš doma prišel nervozen, boš doma v domačih pričakval, da te lepo pogostijo, spremijo, spoštujejo in boš imel, se pravi, in v službi probleme in doma kasneje probleme. Zato, če vas vnuki saj malenkost poslušajo, ne,
Plus to bo vsakrat slišal, verjamem. Povejte jim, sine ali pa dekle, deli tisto, kar pet tisto študirati, kar res rada delaš. Probi spet, v zmeri ne moraš sam tega delati, ampak če boš najboljši postal ali v umetnosti, vidite, tukaj imamo recimo, ali v programiranju, ali v izdelavi na stolu, če boš res dober v tem, jaz verjamem, da bo tudi svet to začel slejko preceniti. In boš sam imel občutek, da si dobrodošel, če boš nekaj pametnega za druge naredil, da si cenjen, da si spoštovan. Tako da, ja, zelo, zelo važna zadeva. Pa človek, če sam za sebe živi, sam za svoje interese, vprašanje, koliko bo dobrodošel nekje, če človek samo na sebe grunta. Zanimivo, jaz verjamem, da depresija, težka, tesnoba, strah, nizka samopodoba pri ljudeh, kot je Pedro Peka, naprimer, ne pride upoštev. Zato, ker večino energije, kar ima, ne, človek uporabi za to, da dajmo tukaj pogledati, ko lahko ne, naredimo s tem, kar je. Mi je pa tudi všeč bilo pri njemu, ko sem videl v filmu, ravno razmišljam o tem, da bi ga poklical za eno oddajo preko spleta, če, bo, če bi imel čas za to. Ker verjamem, da je ravno stik z ljudmi zanimivimi, drugačnimi, posebnimi, velikimi, srečnimi v končni fazi. Nekaj, kar nam zelo, zelo manjka. In ko je nedelja zvečer, ste videli njegov film, mislim, da je dobri prijatelj naslov, nekaj podobnega. Ko je pa nedela, ga pa pokažejo v kopačkah, ne, nogavice, štucne do kolena, pa reče, nedela je pa cajt za fuzbol. Pa labi mu rekel, ja pa treba delati, pa tam je treba smetišče, pa tam so otroci, ampak spet, če človek stane samo, ne, delam, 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 delam kot za morc, pa kar. In evo, večina vas je tudi iz časov, recimo komunizma, socializma, delali se je ponedeljke, torke, srede, četrke, petke, sobote, nedele. Vse jim pa država bila, ono, čez par let vsega zmanjkali, nikjer neč, ne, kako je to možno. Ne, in zato verjamem, da je smiselno, da človek tudi zna in delati in da zna počivati. Kolegica moja, starejša gospa je rekla, da mora prav od doma iti na dopust, če se želi brez slabe vesti ulešti na kavžnem. Zdaj, kar poznate, ker to imamo nek ta film, da je ko pa ti zdaj, ko pa ti kar neč, ne. In je, je rekel, vidim, da moram imeti oporto rož, da lahko, ker če se doma uležem, me kar začne, ko pa ti zdaj kar ležiš srednjeva. In zato, ono, jaz vidim, evo sem nekaj v zlatih letih, pa je preprosto, človek rabi počitek kvaliteten. Rabi svoj čas, rabi svoj prostor, rabiš svoje hobije. V enem starem spisu je rečen, da če človek pravilno balansira delo, počitek, druženje, ne, žlahto, zabavo, pravilno balansiraš, na dolgi rok, vse ok. Niti dopusta v končni fazi ne rabiš. Ker je vse, kar, ono, vsak dan ti je dopust. Ne, vsak dan ti je dopust. Tako da, evo, super, da imate zdaj v teh časih možnost več stvari početi, ki jih res radi počnete. Tako da, ja, nisem prepričan, da je treba res trpeti. Fejst velik. Trpeti rabiš preprosto, kot ti malo možgani, ne, če ti štekajo, če ne znaš pomočjo opazovanja se naučiti kaj smiselnega, kaj koristnega. In ena vrsta, kak vam je bilo všeč, ena od vrsta od odnosov toksičnih je, če preveč v tebe nekdo posega. Posega. Stalno ti pamet se li. Recimo, velikat ljudje, zgolj s tem, da so starejši, smatrajo, da zdaj imamo pa, smo pa opolnomočni, da lahko delimo na svete vsakim, ki pride zraven. Zdaj, kaj zga tako poznate? Ja, pa treba starejše poslušati. Absolutno, ampak spet, če boš pa ti men stalno pamet se li, pa če boš na en način svojme probo manipulirati, pa se zna to men precej upirati. Tudi opazujte, kak smo se, ko smo bili nekje 14, 15, 16 let stari, koga smo takrat od učitlov najrejši imeli? Enega, ki je ono, s palco, pa z valerjem, pa z pasom so še ne, v starih časih. Ali eden, ki te je na en tak prijateljski način. Ono, rekel, lej, zdaj si ono, dosti star, zdaj, manj, da veš, kaj je prav, kaj ni prav. Če ga boš lomil, boš ti šel, ne, boš ti imel probleme, ne, jaz spet rad te imam, ampak sam veš, kaj boš naredil. Zato, če želimo tudi imeti odnose tukaj, spet, dobro je prepoznati druge, da so do nas toksični in takih ljudi preprosto. Ne rabi biti človek toksično, lahko je kombinacija dveh oseb toksično. Ne? Sam ne rabi biti mogoče nujno. Tudi vidite, imate recimo določene, tudi mogoče, kjer od vas bolj pozna, substance, če zmešaš skupaj, ne, strup ali pa bomba nastane. Če sama za sebe recimo ni neč slabega. Moj kolega iz Posavja je rekel, ko smo se srečala, smo bila oba ko sonce. Ona dobra, jaz tudi nisem žleht. Prav, ko smo prišla skup za neki cajta, fertik. On se je probil zagoncati v eni fazi, se je probil celo besiti. In je, otroci so imeli pa največje probleme, se pravi njeni otroci kasneje. Tako da,
Če človek, evo, znaki take mentalitete, nezdrave, so da v tebe nekdo posega, da ti daje nasvete, brez da si ga vprašal za nasvet. Jaz, ko sem začel jesti presno nekaj časa, pred leti, pred 7 leti že skoraj, vegetarijansko hrano, nič kuhano. Videl sem, da je super koristi, koža se spravlja verjeti energije, sem več miren, sem bolj postal, spati sem rabo manj. In sem začel doma agresivno, ne. Kaj pa to jete, kaj se pa to grete, ne, treba zdravo. In dejansko sem videl, da je to ne, nekaj neštima oče, ne, pa tako močen oče. Ne, sem rekel, svaka ti čas čez čas. Če bi ti meni takle, ko sem jaz na tebe hrulil, se takrat, jaz bi te po moje, bi te kar zagrabil, pa bi te fliknil nekam. In vidim, da je dejansko, čeprav ne predava, pa ne bere literature, toliko, da vidim, da ima veliko več tolerance na nekih področjih razvite, kakor pa kjer, ki se smatra, zdaj pa jaz pa ono, treniram. Pa. Tako da pust ljudi, ne, live and let live, je angliški rek pravi, živi, pust pa živeti, pust živeti ostale. Vse pust živeti ostale, in ljudi, in planet, ne, uničevati planeta. V starih spisih so zgodbe, da so že pred generacijami pred nami toliko izropali zemljo, od tudi snovi, ki so notranjosti zemlje, da je dejansko iz orbite zemlja padla. Kar tudi zdaj vidimo, da je, kak se temperatura spreminja. To tudi ni nemogoče, da je povezan s tem, da je mogoče, smo malo preveč tukaj se na tem peskovniku okroglim po svoje špiramo. Potem simptom toksičnih odnosov ljudje, ti vse, kar počneš, ni vredi, kritizirani stalno. Imamo dve vrste ljudi, eni so kot čebelce, tisti vidijo samo dobro, zmeri posod dobro. Eni so pa ko? Muha, ne? Pa pride, pa razpraska, pa išče probleme, pa išče drek večinoma, pa ta drek še drgam nese, pa ti ga pom... Si slišal, si videla, kaj da si videla? Ljudje, ki nimajo kaj druga počet, kot da obrekujejo ostale, kot da jamrajo, spet razumljivo, najverjetneje ni lahko na marsikerem področju, ampak Včasih je rekel, ja pa nimaš nikoli cajta za mene, pa prideš pa zravn pa 2 ure, pa sam po čez politike, pa sam čez farmaceute, pa sam čez žlafta, pa čez sosede, pa rečeš, čak, jaz imam za tebe cajt, nimam pa cajta za tele neumnosti, kjer se pogovarjamo velikrat. To tako da, koliko je smiselno pa najpotrebno govoriti o ljudeh ali pa o stvareh, na kjer nimaš novega vpliva, pa se sekirati, danes 300 ljudi izboleli, zanič 330, koliko lahko na to, kaj Bog ve, vplivaš. Lahko uno za sebe poskrbiš, da uno si čim bolj naravo, da greš, da se razmigaš, da zdravo ješ. Koliko je smiselno, da tudi, ker v končni fazi mi sami sebe zastrupljamo na razno razne načine. To, da poslušaš negativne stvari, to je dejansko to je toksično. Zakaj? Če bom v koš metu smeti, kaj bo mi skošal en dubu? Jagode, sadno kupo? Sploh čez 2-3 dni se bo še sploh videl, bo pretekli nekaj, se bo precedil umazanja. In zato rad med sebe, na telesni ravni pomeni, spočiti telo, sprejeti telo takšno, kakršno je. Zanimiv, eden, ki telesa takšen, kot je, ne sprejema, ima večjo nagnjenost k temu, da za kožnimi boleznimi zboli. Poznate rek, se ne počuti dobro v svoji koži. Poznam primer dejansko, kjer je mama enega fanta rekla, ko sem ga nosila še v trebuhu, da nisem hotela roditi, oziroma upala sem, da ne bo nosečal, da ne bo uspešna nosečnost. In fant se je rodil in dejansko ima še danes hude probleme s kožo. Ker je že v trebuhu čutil, da ni zaželenja. In dajmo tudi ljudem ta občutek, da jaz, evo, čas si mi rekel, zakaj neč ne računaš to, kar delaš. V smislu, imajo drugač ljudje ali psihologi ali učitli, imajo neke postavke 50-100 evrov, ne vem koliko. Se rekel, ravno zato, ker vidim tudi, kak je meni bilo najverjetno v pomoč. Ko sem res rabil kakšen nasvet, ko sem rabil kako pomoč, da mi niso tako dali račun, pa blagajno davčno pred mene, ne, pa zdaj tukaj vnaprej pokri. Ampak prideš na obisk, poklepetaš, kukor da ti je mama, babica, prijatelj, soseda, ljudje, ki jih niti nisem poznal, ali pa niso bili v žlahti, recimo, z mano prej. Ljudje, s katerimi sem se želel srečo, ne, tak, pač iščeš, raziskuješ, iščeš zdravje, iščeš kvaliteten krog ljudi. In sem opazil, kak mi je najverjetno pomagal, da se imaš osebo, na katero se lahko zaneseš. Ne? Zdravje na vseh področjih. Čas govoriti nisem mogel normalno, zaradi takšnega strahu pred zavrnitvijo ali pred napako ali pred tem, da se kaj zmotiš. Ko si v krogu ljudi, ki te res razumejo, sprejmejo, usmerjajo, je pa neverjetno, neverjetno moč. Zato dajmo tudi sami probati to ljudem ponuditi. Ker verjamem, da precej sami vemo, kaj je toksično, pa kaj ni, tako da bi rad danes malo bolj o nekih rešitvah govoril, kako delovati. En primer imam izpred parih let, sem v eni situaciji, sem enega fanta pelo, na prevozih in on pride na Dunajski v Ljubljani,
pride na postajo, pa se že vidi, tak je bil cel preznojen, cel prešvican, ne, zmeden, pa reče, hvala ti, ne, da si odprl, ne, da si me vstavil, grem zale rad domovit in pravi, zale sem bil na razgovoru za službo, in rekel, sem skupaj padel nezavest, ne, so me rabili, ne, rešilca poklicati, so me oživljali, ne, oziroma k sebi spravljali, pa pa doma razmišljam, ne, oziroma takoj, ki je prišel avto, se rekel, lej, zanimivo, ne, ko smo se peljala pol proti Štajerski, par minut zatem mi zaspi na sovoznikovem sedežu, pa ga tak, ne, premetala sem pa tja, pa pa, ko se pa zbudi, se me tak pogleda na hiter, pa reče, alo, je rekel, s čim si me spucil, rekel, znači nisem pucil, ne, jaz si kaj čutil, da smo kaj s kakim vapom špricali vmes, je rekel, ne, stari, tako fajn se počutim. In zakaj? On je bil, recimo, precej drugačen, je aktivist za eno skupino ljudi, ne, in verjamem, da že staršem to ni všeč, kar dela, niti podrazno, ne, plus, ko je na razgovor za službo prišel, zihra so ga tudi oni malo predsodki gledali, ne, v smislu, kako imaš to prezuro, kako si oblečen, in jaz ga sem pa probil neč veliko tem dajati faktorjem za najem teže. In sem videl, kako moč ima, če človeka takšen, kot je, sprejmeš, da je dejansko v prvi varianti je od strahu nezavest padel. V drugi varianti od strahu padel, pa v drugo nezavest, se pravi, pa z nasmehom zaspal v avto, brez kakršnih koli tablet. Zato, ja, velikrat na en tak velik ljudi je zelo od doma poškodovanih, prej smo dali ta termin, smo omenili neželeni otroci, cirka 60% otrok učijo psihologi, da v teh časih je neželenih otrok. Da že doma čutijo, da so nekaj v napoto, da je treba recimo trpeti. Jaz sem veliko ljudi srečil, pri kjerih se vidi, da smatrajo, da pomen ljubezen to, da moraš res se dokazovati na ne vem koliko ljudem, da je treba res trpeti, pa da je treba biti prevaran, da je to ljubezen. Ker so pri starši dobili tako občutek, da moraš se res dokazovati, da te bo mama ali pa oče, da te bo to razumela. Zato, dajmo tukaj sami sebe teh bremen pod nepotrebno osvoboditi. In pa vpričo vas, če jaz kritiziram prejšnjo predavateljico, v smislu, ja, ona, hinavka, pa veš, ona zihar, kaka sekta, 100%, pa bote rekli, čaki malo, pa to, ne, sicer bote, znali se bote narediti oglenga, ne pa, ok, ne, malo se bote takle zaščitili, ne, ne vemo, kaj to, ne, da me naučim svojim s kakimi koncepti, ne, za strupo, ne bote pa srce odpirali, pa bote videli, da sem malo, ono, nezanesljiva osebe, zato tudi pri ljudeh, če vpričo vas, nekdo kritizira druge, lahko v veliki meri, ne rabiš biti naiven, jaz sem parkrat bil, sem rekel, mene pa, ne, to zelo je po moje, zaradi izobraževanjih namenov se mi to povedala, pa jaz, ne, isto zadeva. In tudi zanimivo, imate zihar izkušnjo, kako tako slično s tem, da je prvi občutek, intuicija, ti da vedeti, kje, kdaj, s kom ja, pa kje, kdaj, s kom ne. Ampak čas jih ignoriraš, čas ti, ker fest všeč, pa na račun tega, kakšno, ne, intuicijo ignoriraš, čas imaš kako osebno korist, pa kaj, ne, na račun tega ignoriraš. Zato intuicija vedno pove, kje, s kom ja, pa kje, s kom ne. In želja po kontroli nad drugim, znak velike toksičnosti, ker probaš mu omejevati svobodo. Malemu, se pravi, otroku je treba včasih malo svobodo imeti, če vidiš, da začne že pri 7-8 letih tam po malo z noži, pa z motorko, pa več, pa s petardami, je treba se malo znajdeti, ne, pa te stvari mogoče skriti, ali pa z njim se na en drug način pomeniti. Če pa, recimo, žena pa moža, nezdravo, ne, kje si spet bil, pa ko spet hodiš, pa s kjerimi prijatni, nezdrava kontrola, pa to vprašanje, koliko je to zdravo. Včasih je spet, reče se, da dobra žena je žena z valerjem, ne žena z valerjem, ki bo dobre zveze, norela doma, pa, ampak, ki tudi ne bo mož opustila, da dela neumnosti. Ampak ne zdaj, da ga bo stalno kontrolirala, ampak, da ga bo predvsem svojo naklonjenostjo porobala usvojiti in da če vidi, da je malenko zgodičo biksel, bo tudi znala to na en način pokazati. Ne tako, da bo kričala histerično na njega, ne, brez nekega ljudskega pristopa, ampak da ne bo postila, da je sama ponižena. Samo zato, da pač da ima enega poleg sebe. In tudi to, ko smo prej malo menili, se pravi, spise, v literaturi se nikjer ne piše, da je ponižnost to, da jaz pustim, da mi nekdo po glavi špuka ali pa serje, grdo rečeno. Ampak je verjamen, da je izrazito ponižen Luther King, se sliša za Martin Luther King, borc za pravice, da ne bojo na podlagi barve človeka, ločevali,
da je mati Tereza bila izrazito ponižna, da je bil tudi Jezus, čeprav je v enem filmu je prebračil recimo mize v hramu, ker so kšeftali za finance tam pa ne, živali prodajali po templih, je to vse definicija ponižnosti. Da je Mandela bil zelo ponižen, pa je udaril po mizi, kaj z vami, kaj se tukaj grete. Ne? In je tudi tukaj mi, ne bi smeli napačno razumeti ponižnosti. To ne pomeni biti nikako, biti žgoljevcev, pa tak, pa bolji. To ni, to je preprosto nizka samopodoba, to je strah. Ponižnost je, da se človek postavi za tisto, kar je treba, tisto, kar je prav. To je prava ponižnost. In eden, ki je res ponižen, ne bo nikdar ponižen, verjamem. Ja, veš, kaj sem mi rekel, veš, kaj sem, tu če ti reče eden, ti si pa tak lenuh. Če si iskren do sebe, še rekel, lej, včasih sem res malen, evo, resnica, priznam. Ja, ti si pa tak nezanesljiv. Zdaj, včas naredim res kaj nezanes. Spet, etiketa ne bom sprejel, da se zmeri tako, ampak včas naredim kaj. Primer, evo, v nov mest pred leti, ko bi mogel prijeti v cele predavati na srednjo šolo, sem prišel v nov mest predavati, na srednjo kemijsko. Pa so me klicali tam nekje, si rej, čakamo, da sem v novem mestu na srednji kemijski. Se pravi, je neka vrsta, lahko rekel, nisem zanesljiv, zmeri. Če ti reče, en, ti si pa tak, ne vem, si tak hinavc. Zdaj, sem daj v kakvi situaciji naredil kako stvar tak, da je bila mogoče malo neiskrena. Ne bom pa zdaj se s tem poistovečil, pa ampak probo ono zadeve vred spraviti. Tak da, še kakšen simptom toksičnih odnosov? Če ljudje laži poslušamo, tudi je znak, da se nimamo radi. Če čas zgubljamo po nepotrebnem, je znak, da se nimamo radi. Pred leti, pred mesti sem pelil iz mnogo mesta. Franci Kek, veste, ker je. Ne? Njega na prevozih dobim. Pa me že, ko mi je pisal, me je presenetil, je napisal, jaz pridem 7:23 bom tam na avtobusni, na drugi stran mosta. Pa sem že rekel, le, tolj pa zanimiva oseba, ne, ponovat reče, kjer 7:25 ali pa 5:30 ali pa na 7:30. Pa sem že rekel, le, si mi takoj učka padel, ne, ko si to napisal. Rekel, veš, jaz čas ono cenim, delam zdaj po 10 ur na dan, imam doma, se pravi, treba tudi malo domačem energijo dati, ne, si ne vstim prav, da čas zapravljam brez veze. Spet počivati ne pomeni, zapravo čas, to je preprosto investicija, ne, v počitek. Potem pri voščici čas za relaksacijo, absolutno. Meni izrazito rad grem v toplice, enkrat na, ne vem, 2 tedna vsaj, za ne 3-4 urce, malo zaplavati, malo savno. Rad grem v gost, rad grem športati, rad grem migati, rad berem, rad kakšen film dobro pogledam. Pa rad sem v neverjetno dobri družbi, neverjetno. Neverjetno rad. Najraje. Včeraj sem enega prijatelja gostoval Meniha, tudi preko Facebooka je bil prenos. Ono, prav, kukar da si bil na, ne vem, 2000 voltu, ključen, resnično, dobra, poštena, srčna družba. In kaj so še simptomi toksičnega odnosa do sebe? Če živim jaz brez veze, če imam občutek, da je pač, lej, tam si se rodil, zdaj už malo se boš postaril, vmes boš par ton hrane pojedel, Pol boš malo boš nasmetil tam na greznico, boš malo zamašil parkrat domačo. Parkrat boš na malo na kakšno kazen plačal, pa nekje umreš, pa takole pač imamo. A je to huda motivacija za življenje, pač. Ono. Uzni sve, šta ti život pruža, pravijo. Ej, danas je cvet, sutra uvela ruža. Draga ekipa, verjamem, da je živet, tako kot nas danes učijo velikrat. Ja, vse smo itak živali, včasih reče. E, zato, ker verjamemo, da smo živali, tudi pustimo, da z nami delajo kot z živalmi. Pa, ko pridem v šole predavati učitelji, ja, pa otroci so taki, vsak let so hujši. Pa in direktor reče, vedete, če jih učite, da smo živali, se tudi dejansko obnašamo kot živali. Če už pa ti povedal, čaki malo, mi smo, imamo razum, imamo prednike, ne samo opice, imamo prednike, neverjetno velikane človeštva. Imamo modrece, imamo velike ljudi, imamo svete ljudi. To so naši predniki. Ne pa opica tam ali pa človeška ribica. In tudi verjamem, da je zloraba samega sebe, če živiš kao za brez veze. Vsak je imel že zihra daj občutek tesnobe. Jaz sem prvič, ko sem pomislil pri nekaj 12-ih, kaj bo, ko bojo sorodniki, če se Bog ne deje, kaj zgodi karkoli. Imamo šrat ljudi okrog sebe, normalno. Tak izrazito, neprijetno občutek sem joko takrat fejst. Dušit se začel pri 12-ih. Potem drugič, pri večina, sploh so mlajših te generacije smatra, da pomeni smisel življenja je ležanje na plaži, z možgani na off in čihuavov na straži, visenje v mreži med, ali pa ona, naj bo stara, ali pa mlada, samo lepa mora bit, lepa mora bit, lepa mora. Pa kak gre naprej?
Tuče noge, čepi žomi vsak dan kuha. Pusti vino, pusti prašiča. Dohter mi svetuje, pusti ljubezen, tu ni zate, ženka namiguje. Še tabak mi prepovejo, pol se pa sprašujem. Sem še živ jaz ali sem mrtv, če nič več ne smem. Zato, vidite, kaj človeku smislu življenja predstavlja velikrat. Se pravi, še tabak prepovejo, pa pa res brez veze. Se pravi, pusti vino, ne, pusti prašiča. Dve stvari, tri stvari, recimo, ki ono malem otroku, če bi rekel, mamo, jaz sem pa vsak dan enega odojka pojedel, pa vsak dan eno šteko cigaretu, pa vsak dan en sod, ne, cvička, bi rekla mama, bože moj mili, sačuvaj. Ne, in človek, če na tak način živi, to je znak, da se nima rad. To je znak težke zlorabe samega sebe. In jaz sem v mlajših letih, probaš, preprosto si podotisam tudi. Ne bom rekel, da sem žrtev do družbe, ker to je tudi malo, ono, ni prav. Ne, meni jih tako radi jejo nekateri za štirimi prsti samo, pa sem jih prašal, zakaj ješ na štirimi. Je rekel, da še takrat, ko jem, da vem, da je moja naloga te tri prste pogledati. Ne, ki ti pokaže, ajde, sebe vred spravo, kukor se da. Da je ono preprosto družba prežeta za materializmom. In materializem, Whitney Houston, recimo, pevka, poznate. Ona je rekla, mene je pokopali to, da mi niso nikoli na nič rekli, ne vživljajo. Karkoli sem si zaželela, Britney Spears isto, mlaja pevka. To je po psihične bolezni posod. In danes ravno smatramo, da je, aha, več, ko dobim, vse, kar hočem, moram dobiti. Imamo dve vrste depresije. Ena je ta, da človek ne dobi tisto, kar hoče imeti. Se pravi, hotla bi se poročiti, pa ni nikje, možal nikjer, pa je on depresivna. Druga, hujša varianta je, da vse dobiš, kar si hotel dobiti. Ne, in službo, in familijo, in narednost, in zdravje, ampak nekaj te pere, ker čutiš, da nekaj cajt teče. Ta druga je še hujša. Jaz sem dobil, nisem bil depresivan, ampak čutil sem, da nekaj ne štima pri 22, 23 letih. In sem začel k sreč malo tudi raziskovati poznanja, ne, različno modrost. In je, poznate primer, ko so enega od Apolov izstrelili v vesolje, je en komentator na ameriški televiziji rekel, hvala Bogu, zdaj pa naša znanost ni več odvisna od više sile, od Boga. Ne, pa minuto zatem zgubijo signal s to raketo. In na isti televiziji, isti komentator prosi gledalce, pravi, dragi gledalci, ljudno vas prosimo, če skupaj pomolimo se Bogu, da bo z našo ekipo, z našo posadko se uredno. Tako da zdaj koga malo, jaz sem tudi rekel, ko mi je pred leti prvič omenil koncept, se pravi Boga, kolega sem mu rekel, lej, prijatelj, ne mi ga omenjati, ker imam slabe izkušnje, ne, so ljudje eno govorili, drugo delali, plus slepa vera, videl sem, ni nekamor pripeljala. Verjamem pa v dobroto, verjamem v naravo, verjamem v sočutje, dajmo temu tak za začetek reči. Ne, pa tak s časoma vidiš, manj človek lahko raziskuje in ja, vidite, na kakšne načine, kakšen rezultat imajo osebe, ki popolnoma brez smisla živijo. Sicer na vzven se zdi lepo, ono, Hollywood, slike, reklame, dan sem videl sliko, da ne, igravke, Goldie Hawn, brez make-upa, ono, rasturano vse, pa vidi se, ne, in zato, kakšen imajo pa rezultat ljudje, ki pa življenje svoje osmislijo, pa posvetijo temu, da nekaj pametnega narediš s to energijo, kjer imaš na razpolago. Neverjetni mir, prav vidi se tudi pri ljudeh, točno po miru pri človeku veš, aha, ta oseba pa pravilno, zdravo, smiselno živi. Imate kakšen avtomat tukaj v tem centru za tabletko za mir ali pa tabletko za srečo. Imamo tabletko za odvajati stvari ali pa imamo tabletko za spati za nekaj cajta. Nimam pa teh tabletk. Zakaj? Zato, ker ono je preprosto zadeva malenkost bolj. Treba je dejansko življenje temu prilagoditi. In ja, nehimo se zlorabiti pa žvedze brez veze. To je voda na mlin različnim industrijam, kjer mi, vidite, narod stalno jamra, koliko se odplača vedno manjše, koliko je tega, ne, koliko naredimo dejansko mi za to. Koliko smo se, vidite, prostovoljno upeli in v kredite različne in v položnice zelo visoke, narava ponuja pa vsega Boga. Ne pravim, da bomo šli v jame živeti, ampak tisti, ki imate sadonjake, vrtičke, včeraj je kolegica pravi, smo spet 10 novih dreves zasadili, je to. Tudi če na dveh nič ne zraste, kaj pa pol, ne, ptiči pojejo, tudi ptiči imajo, ne, en let malo več tega rabijo, en malo več onga rabijo, Mercator pike nimajo, pa tuš kartice.
Ne, vrtiček zasadiš lepo, ne, v gozdu. Zanič, poslušajte primer, ena kolegica z Gorenjske mi kliče. Pravi, Andrej, a kjer ga poznaš, ki prodaja ahimsa drve? Veste, kaj meni ahimsa? Ahimsa v sanskritu pomeni nenasilje. In ahimsa mleko, recimo, je mleko od krav, ki niso planirane za uboje. Ampak se, kot kolegi ima, recimo, farma na Mačarskem, še krave, kot da so familija. A tudi, ko recimo odslužijo, jih ne ubijajo, ampak jih, tako kot za recimo s familijo, jih do smrti lepo tretirajo. No in ahimsa mleko je mleko takih krav, ahimsa drva so pa drva, ki niso bila požadena. In je rekla, plačam kukar, se pravi, bom, rada bi take drve dobila, ker ne bi rada po nepotrebnem posegala v naravo. Zdaj rekli, čakaj, to se ne da, spet miza, če rabiš, ono je treba, tudi ne moraš čakati, da drevo pade. Ampak s kom imate lahko lepše odnose, bolj iskrene, manj, evo, bolj zdrave? Z nekom, ki bi šel preko trupl, ne, sam, da je brenta polna, pa zdaj je mošiček poln, ali z nekom, ki celo drevesa ne želi podreti, ne, pa je pripravljen za to dvakrat več, recimo, plačati za 108 evrov, recimo, je bil kvadrat takih drv. Drugače pa cirka 50 na 54. In s kom imaš lahko bolj zdrav odnos, kaj mislite? Ne, tudi zato tukaj mi, da ne bomo pričakovali nezdravih stvari, ne, od ljudi, ki vidiš, da če je človek oportunističen ali pa malo egoističen, mi pa pričakujemo, ne, je pa bratranc mi je. Največ problemov, učijo razni avtori, pride ne tam od, ne vem, iz Madagaskarja, ampak iz najožjega kroga ljudi včasih. In zato tudi vidite, službo lahko zamejaš. Kolegica pred leti je rekla, prvo dobi v Skandinaviji službo, 2 meseca tam dela, pa je podaljša pogodbo, po 2 mesecih odpustijo, kmalo za podaljšanjem. Gre pol v Sredozemlje, spet 2 meseca dela, se s šefom skrega je odpustijo. Gre v Slovenijo, 2 meseca dela, je odpustijo. Gre na vzhod delati, 2 meseca dela, se s šefom skrega je odpustijo. Še dan sprav, šefi so pretegeni, moški so ne vem kaki. Sem pa čakaj, malo deti, malo pogledajo krok sebe, ne zakaj se ti to dogaja. Isto ena gospa pred leti pravi, vseh 5 moških je bilo alkoholikov. Vseh 5. Vse sem zbrala sam. Pa vidite, pri enemu še, ne? Plus časi, ki reče, ne? Ko sma se spoznala, tak je bil dober, tak je bil pozorn, tak je bil srčen. Ne, pok sta pa 20 let, ne? Pa pa reči, čak me, ne? A pol, veste, ko se dobita ljubica pa žena, žena prav, to je škrtica, ne? Krtica, baraba, lenuh. Ljubica pa, kar ne more verjeti, prav pa, ne more, ne, tu ne govoriš o njem. Pa tak je velikodušen, tak je pošten, tak je dober, tak je srčen, tak je inteligentni, tolerantni pa predan. Isto osebo, 2 osebi, ne, vidite čist drugače. Ker ljubica nekako ni čist njen, ne, in je še bolj v tem modusu, ono, dajanja, hvaležnosti, ne, zdrave distance, lahko tem rečemo. Ne, žena je pa že do konca mu, ne, zarivljena nohte v hrbet in zdaj pa tako lepo imamo. In človek hitro zobe svoje pokaže. Sploh moški zelo rad daje, ampak ne želi pa dajati, če se pa tudi njega pričakuje. Ne želi se daje. Mene pred leti recimo kliče sestra, da je Andrej prid po mene na železniško delam, ono, prišla sem na faks. Pa ono, greš, ne, imaš, ampak tak malo za, ni za neke posebne radosti, ko greš. Pa me kliče pa čez čas je pa par stvari tudi ona, ne, dojela. Me kliče, ej, Andrej, ti še spiš, ne, zjutraj ob 6. Kako spim, veš, da ne spim, zgodi. Zakaj? Ja prav pridem v Ljubljano, ampak se gim lahko peš, veš če. Zdaj, pa daj veš, da mi prši jaz po tebe, ne, kaj ga je, normalno. Ne, vidite, ista zadeva, zato je rekli, pa kje ima pa cajtes tako komunicira, to je manipulacija. Lahko bi rekel, tudi jaz vas manipuliram, kruto iskreno. Lahko bi na drug način predavo predavanje, je tako? Ampak probaš nekako tak stvari predstaviti tudi, da je ono, da so vam zanimive, da so resnične, da so smiselne. Tako da je, zato tukaj verjamem, da ja, važno, kak si človek, ne, postelja določene stvari, kak si postelja. In iskati zanesljive ljudi. Zdaj sem najle še rekel, da bom v decembru imel tudi preko spleta uživo lekcije, zanesljive, poštene, dobre ljudi. Ker ljudje veliko reče, kje so taki, v kakršni ti govoriš? Kje so taki ženske, reče, kje so taki, ne, kje so taki moški, kje so taki učitelji? Jaz poznam sam, ne, take, doma sem itak malo za čudaka, pravi, kaj tako hodiš? Ne, ti pamet se lijo, ne, ti možgane perejo, ne. Ne, večina ljudi, vidite, da kakšen je, kjero smer grejo, na zgor, na zdol, ali večinoma? No. To ne, taj stonemo, taj stonemo.
Kar se vidi v porastu, odločitev v porastu depresije, samomorov, neverjetnih, na Dolenjskem, ne, sploh je ono. Lepo se sliši pesmi, pa lepo se vidi slike, nasmejani, obrazi, rdeči nosi, rdeči noski. Ampak kakšni so rezultati recimo takšnega načina življenja na dolgi rok? In tudi verjamem, alkohol, ono, človek ima potrebo potem, da se malo sprosti, da malo pozapne na stvari, ja tak. Ampak ne, ima svoje stranske učinke, ne, ga vnaša srčanje. Včasih reče celo, to ni bil on, to ni bil on, ja, dejansko ni bil on. Modrost piše, da dejansko, ne, da je alkohol, da so čudne energije prisotne s tem. Da eni reče temu različno, krščanstvo reče tako, v vedah, kot duhovi, kot in je zato tukaj tudi dobro. Doma recimo, tam, kjer spite, če imate velike težave s spanjem, če se otrok okrog obrne, ko spi, veliko pogosto, se pravi za 180 stopinj. En slovenski pevc, Fredi Miller, je rekel, enkrat so mu rekli, znate, stavk, da če kjer enkaj ne všeč na mojih lekcijah, ne se obrne za 360 stopinj, ne, pa ne, ne gre, se pravi, ne, cel krok naredi, dejansko si na isti, manj se je zmotil, verjetno. Ampak poanta, da če, ne, ampak poanta, da če otrok se obrne okrog po noč, je znak, da ima fin, močne nočne more, da je podotisi stvari, kjer bi starši mogli pred tem ga zaščititi. Zdaj, že kuk, če spi tam, komu ne pomagam, čist dom imejte. Ne imeti v domu stvari, ki on energijo čudno prinašajo, ne bo čisto. Jaz sem zanič na YouTube, imate zdaj internetu, vete, kakšne ne, musko ali pa film pogledaš, so reklame, ne, se hitro vržijo. Jaz drugačno gledam 10 let že televizije pa radija, ne poslušam praktično. Na internet pogledam osnovno novice, ampak ne pa, nisem pa s tem vredno v stiku, ker verjamem, da ni nobene potrebe. In se čuti že po parih sekundah, ko se ta oglas začne predvajati. Kud je te nekdo, ono, lomi. Večina pa to posluša dejansko čist nek naravn, 2-3 ure na dan. In šele, ko se iz tega umakneš, vidiš pol, pa kje sem jaz to bil, pa kak, ne, in pa se čudimo, lejte, že Stalin je pisal temu, da, ko, da bo en oki guru, to je v islamu pisano, Stalin pa, da je nekdo, ki ima moč nad mediji. Prav samo, jaz ne rabim celo svetu vladati, ono imperijem, prav samo, da mi medije. In lepo natisneš, lepo. Prijatelj moj rekel, da obstajajo v teh trenutnih časih, da tajne službe financirajo in strani spletne, cepilske in proticepilske. Samo da ljudje večino časa v teh stvarih beremo in en drugega v nekaj pripričujemo. Spet še dodatne meje en z drugim gradimo. Že prej so bili konzervativni, liberalni, šovinisti, feministi, liberalisti, kapitalisti, fašisti, sentimentalisti. Zdaj imamo vzraven pa še dve sekti. Ne? E to je to. In zato tukaj pametno sebe vejo, ok, jaz tega približno vemo, zakaj se gre. Itak se vsi menijo o tem, kar je res važno. Ne, prosti čas pa, ne, pa dajmo takrat vsak ima svoje hobije, jaz zelo rad psihologija, filozofija, zgodba rad poslušam, biografije, veliki ljudi rad berem. In prav vidiš ekstaza. In namest, da tam poslušam jamranje, pa moja babica je isto, sedi ravno pri vas v bolnici, ne morem k njej na žalost, zato ker je, zapravo, ker je zaprto. Ampak je vidim čas na vratih, tudi ima zelo čut za človeka. Ampak je vidim, ko prijem domov, pa takle gleda. Ne? Sem rekel, mama, kva si spet gledala? In prav, tega nič ne veš tam, kaj se dogaja. Ne, ker je tudi pa malo tako naravo bojevniško in jo trga in jeza in žalost in se na telesu poznajo marsikere stvari. Zdaj tukaj je rad med sebe. Buda so vprašali enkrat policaji, kdo si, ko je obstavil, kaj tukaj delaš, pa kam greš. In Buda se nasmi, reče, hvala ti, dragi policist, prosim te, vsak dan me spomni te zadeve, vsak dan. On film, poznate, Memento, je film, kjer je en gospod si je tatoviral po telesu, ker ni imel spomina, pa si je tatovaž, ne, pa se odpisal. Mi bi se mogli isto nekam tatovirati, ej, ne, kva delaš tukaj, kva počneš, za kva je stok, ne, ker hitro pozabiš, hitro. Moja kolegica ima na vratih hladilnika, po angliško napisano, use your intelligence, if you have none, ask others. Zaprav, uporabi svojo inteligenco, če jih nimaš, vpraši drugim. Vpraši druge, se pravi preberke, vpraši kazga iz ljudi, ki ti lahko pomagajo. In pa ja, dejmo pogledati res, kje smo sami se po napoto. Kje smo sami se po napoto, ker naš edini sovražni, celo reče avtori, da niti niso sosedje, ne, zavistni včasih ali pa niti ne politiki, mediji. Kdo je bolj tumas, ta, ki televizijo gleda ali ta, ki spored piše, pa še lepo računa nam to. Kdo? Ne pravim spet, da je sama, ne? Da, ne so bolj rekerani. Ne? Tako da ni sama slaba, ampak poanta, da je čas, dajmo ga drugače izkoriščati. Ker primer, zikr ste že daj videli, ali pa sami rekli mogoče, ja, ko bi jaz bila še enkrat tukaj mlada, ko si ti,
pride kakšen obisk, kakšna vnučka. Ne? In vidite, kak nam je škoda časa zgubljenega. Zato ono probati vsak moment, vsak uro, ko se z avtom voziš nekam, zdaj, ko šel za Ljubljano nazaj, poslušam predavanje na urcu, ali pa pojem recimo kakve pesmi, ki človeka sprostijo, pa ki te ne, poživijo. Ne pa pstiti ono, da ti mele, da te mede. Tak da. In pa je ljudje, ki so res nabritili, pa ki so žle, daj smo mi taki malo, ono, tej slabe vole. Kaj takrat rabiš, da te jedno še dodatno, ne, čez hrbet, ali rabiš takrat kaj druga? To je što te tam dvigne malo. In tudi, če nekdo naredi napako, pa če sam ve, da je naredil napako, da ne rabiš takrat dodatno še kaznovati se to. Jaz se spomnim, ko sem bil mlajši, sem res eno napakce naredil. Pa sem leta zatem, ja, pa smo ti rekli. Zdaj se, jaz sem vedel, da sem naredil narobe. Ne rabiš to zdaj še, ne. Sponašati se reče na temu, sponašanje pa. Tako da, ja, in še kakšen simptom odnose, ki so toksični? Še kakšen primerček. Grete kaj v naravo na sončik? Zgodbe, kaj berete? Vi bi sploh mogli biti zgodbami oboroženi. Zgodb toliko, da ti nalagajo, da nikoli ne zmanjka. A ni nekaj najlepšega zgodbe poslušati, pripovedovanje zgodb različnih. Ne, takih. Sploh preko zgodb lahko ljudem, ki imajo veliki ego, ali pa ki imamo veliki ego, da ne rabiš nikomu direktno v obraz nekaj reči. Ne, kako se pa ne vedeš, a mogu da tako malo zapakiraš na drug način stvari. Ker primer, če boš rekla doma možu, ne, kako se bo to našel z mano, ne, kaj sem ti pa rekla, a se kaj pozdrav, ko se pride, ne, zna hitro, ne, hitro nazaj. Če pa na drug način probaš zapakirati stvari. Ej, jo, jaz pa vidim tako ljudje, ki se včasih se eni deci tak hladni z njihovih žena doma. Pa veš, kak je, veš, mi smo ženske tako malo učitljive, veš, kak je to, ne, če se tako en s tabo pogovarja, kak je to, včasih se kar kjerim težko sede. Je res, daj smo kjer ga videla tazga, je pa videla sem zanič, je kjer, je pa, poj, sad nima zdaj cajt, se še mene posluša, je pa ne, povej, no, kjer, je pa, ti si včasih takšen tudi mene. In ga že preštimaš in že, je tak, lažji, kako stvar razume. Sploh tukaj probite to razumeti, da največ umorov je znotri kjerih, kje največ umorov? Znotri doma, znotri, se pravi, sploh konkretno mož žena. Starši velikat otroke, zato ker ne spoštujejo tega, da imajo svoje življenje otroci. Sploh mladim tudi evo rečem direktno, da če starši ne spoštujejo tega, da imate svoje življenje, daj pec, nisi doma, ono, nisi zabetoniran, menda, ne, čeprav boš plačal, ne vem, za nek, za plac 200-300 evrov, pec, drugam. Ker tudi čas, vidite, kak zdravi odnose. Čas, se pravi, če si z nekom non-stop skupi, ono, ne, dopust, greš nekom nekaj na dopust, kumi čakaš. Pa prvi stres, ko zbiraš, kam bo šel, drugi stres, ko greš v petek zvečer, ne, sred poletja dol, tretji stres, kdo bo pri okno spal, četrti, kdo bo šel, tako stalno problemi. Ste opazili tudi, zakaj je največ problemov na dopustu? Ker so preveč skupaj. Tudi, to je eden vzrok. Tudi recimo na sedmini so veliko skupaj. Ampak vidite, primer, ali pa na vešcah mrliških. Ampak v vešcu ne pridejo tja, kje bo vsak po svoje, ono ikebano postavilo, pa preprosto pride tja, pa sam da je na razpolago, sam da je ponižno izredno. In vidite, nobenih konfliktov, nobenega ega ne vidiš na mrliški vešci. Na dopustu pa on svojega, on svojega, on svojega. Zato tudi verjamem, ta duh se pravi res želje doprinašati. Hkrati pa ne postiti, da pa gre to nezdravo kam. En avtor piše, da če služiš človeka izven konteksta, se pravi višjega, se pravi, da veš, kako dejansko ženo takšno, ali pa otroka, ali pa moža služiti, je tendenca velika po temu, da te bo narod izkoriščil. Sploh v službah, kolega z Koroške, prav, zelo rad, vidim, ono, rad pomaga, dobri, tudi težave s hrbtoma, zato, ker dejansko posod bi vse rad pomagal, ne, a prav, ono, vidi narod, pa, ne, začel to izkoriščati. Zato tudi v službah znati treba, ne, postaviti. Mojem bratu je pred leti jedan delodajalc na mest, da bi mu plačal, ker je šla firma v stečaj, je rekel, če mu lahko šraufe prinese za 4 mesece. Kaj bo fant pri 20 letih šraufe, kaj če stan pa s cveki. Tako da, tudi tukaj, ono, ne sedati, ne. Predvsem pa, nekdo, ki v te krivdo stanu vzbuja. Ne, to je nekako, ne, zaradi tebe sem slabe vole, zaradi tebe se ati pa mami kregata. Ločita celo.
to je nekaj najbolj zdravega, kar lahko človek naredi. Kdo je za naše občutke odgovoren? Lahko zelo recimo se tri četvrt vas ustane, pa mi pokaže, da ti si blesto pritegen. Če sem jaz resnično, če imam zdrav temelj osebni, se ne bom znal, bom sicer se vprašal, a sem bil premalj senzibilen danes, a sem bil nespoštljiv, ampak ne bom pa dal se na to, da sem pa se zapil zaradi predavanja. Ena gospa, ki znana predavateljica, Brene Brown je ime, ona predava, v čem že? Glavno poanta ena, na predavanju so ljudje zelo zelo blatili. In se je sesula na predavanju, prekinila in se je, pa je začela pa raziskovati malo. Kak je že, točno, ranljivost je naslov, vulnerability angliško. In je vsak od nas za svoje občutke odgovoren. Vidiš, če pa ti ne veš točno, kdo si, če nimaš zdrave samozavesti, boš pa ti edni, ki reče, ti si pa haudra, ti si pa limen, spoče to osebe, ki jih poznaš, ki so starši recimo, boš pa začel to verjeti. Iz tebe nikdaj nič ne bo, od nevarne zadeve. Vete, s kukimi dijakinjami se ne bo pred leti, v šoli same petke. Po noč pa naskrivaj v hladilnik, pa najest se do tog, da je bruhala celo noč. Ne enkrat, več let zapored. In je, zato sploh ta odnos starši, odnos vseh odnosov. Mojem prijatelju iz starejši gospod je, ko ga je oče nosil k dohtarju, sred noči, to je bilo v starih cajtih, ga je na drvo preslonil, pa mu rekel, same skrbi imam s tabo, najrej bi te pa potok fliknil, ono pa te dolj pa te vtupil, moram zdaj sred noči s tabo k dohtarju hvaliti. Probal mu je glavo cekati, parkat v življenju. In je tudi razumil, zakaj človek je malo bolj rezerviran pri odnosih z ostalimi ljudmi. Zato, kaj pa zdravi v teh primerih? Kako pa iti preko takih nezdravih odnosov? Spet nikogar črtati iz življenja, nikjer pobegniti, recimo kolego zanče, mislim, če je res nasilje, grozno, fizično, se razume, se omakneš, greš, hkrati tudi iskati, kje so vzroki premenili za to, ali res napačen tip ljudi izbiram, ali pa samo mogoče, ki je provociran, tudi takšno obnašanje preostalih, s kakimi opaskami, nezavednimi, podzavestnimi. Ne pa bežati v smislu tega, da če bom jaz, evo, imel, dal sem prej primer, se pravi, če sem ven iz zvezi, ali pa kolegica, ki je bila na štirih službah, ista zadeva, lahko se umakne spet, aha, tukaj si šefi, nori gre drugam. Če ne bo sama videla, kaj dela sama narobe, avtomatsko bo še peta, šesta, sedma, osma, deveta. Je pa treba narediti korak nazaj v takih odnosih. In tudi vidite primer, na mes, da rečeš takoj možu, ja, ti si pa tak posesivn, si ne vem kakšen, pa si nespoštljiv, da je prvo, probi na naraven način ustvariti atmosfero, da se lahko spoštovanje začne krepiti. Kak bi to recimo naredil? Ali pa hvaležnost? Vidite, na mesto, da si doma, časi so da tako ženske, stalno doma. In itak te smatra za inventar, pač mama naša, žena naša doma, te začne. Plus ni neke kulture tudi prave, ni nekega temelja, zdravega družine. In zato umakni se malo pet za, evo, gremo na ric za 3-4 ure. Pol, če še vidiš tudi, da je nezdrav odnos, aha, gremo mogoče ti, a bi te motli, če ga jaz mama ima tam nekaj za klet pospraviti, če ga im k njej za 2-3 dni, ne, na stvari. Ja, pet, te 2 dni ne bo doma, 3 dni, ne, avtomatsko, ko si enkrat lačen, ko ni, ne, takoj začneš naravno človeka bolj spoštovati. Zato verjamem, da bi vsak od nas psiholog mogel postati. Ne psiholog, letnica, ta pa ta, pa kaj rekel, ta, kaj te briga to? Preprosto poante. Kako, če je do mene človek, če je mene posegal, kako s takim delovati? Kdaj je korak nazaj, kdaj je korak levo, kdaj je počepno, kdaj se upravičiti? In pa danes sem imel zjutraj eno lekcijo preko spleta, kjer en avtor piše, da probi vsak konflikt, s katerim koli prideš v stik, za kruto iskrene ljudi prav, obravnavati, kot da je zgolj tvoja odgovornost. Ti to obravnavi. Vemo, da vedno smo oboji za vse odgovorni, ampak če jaz čakam, da boste vi meni se nekaj pravičili pa svojo zmoto uvidli, se znam jaz kvalitetno načakati, postarati, pa umreti v mestnem cajtu, sploh če človek ne prisluhne recimo tudi kakim takim osebinom. Tako da, ja, to je definicija iskrenosti. Da probaš pogledati, kje sama tukaj delam kako stvar, na en tak nezdrav način. Ono poznate, vpraša, prinese, oziroma fant pride ko prijatelj svojim, pa mu reče, ej, pripeljal sem domov za enčeno, pa je rekla mama, da ni v redi. Pa reče, nič, škoda,
Prav, še bolj škoda, ker sem pripeljal še eno pol domov čez en mesec, pa spet rekla mama, da spet ni vredi. Pa vreče prijatelj, pa čaki malo, če zdaj mamo, ne, niti prvo, niti drugo, ne, dej, ne, pripelj prav tako, ko mama pripelj domov, ne, da bojo imeli se kaj ment. Prav, to sem tudi naredil glih kar, ne, včeri popovdne. Ja, prav, in kaj je bilo? Ja, je rekel, oče je rekel, da odpelj, da ni v redi. Vozi. Vozi. Tako da, ja, ne pustiti drugim, da je po nepotrebnem v nas gadi. Vsakem od nas, vidite, je svobodna izbira dana. Jaz lahko verjamem, da sem pingvin, če hočem. Ali pa, da sem na polu, on sicer me bojo najverjetneje precej hitro opazili, pa me bojo dali malo opazovanje. Ampak imam pa to svobodno izbiro. Sicer mi pa tudi plačil za to neko reakcijo, sodo, kakorkoli karmo, kakorkoli tem rečeš. In zato tudi nimamo mi pravice potem, če človek neki, spet imamo policaji, ki so za to odgovorni, ne, pa sodstvo, jaz kot nekdo, tole pač en, ne, ne rabim za jaz bi ta, ki bo razsvetljeval, sploh tiste, če te ne vprašajo za neki, če te er neki vpraša, povej. Če te ne vpraša, probaj na privlačen način povedati, ne. Če pa sploh viš, da ni interesa za to, jaz sploh, ko pridem recimo med kroge, recimo med sorodnike, tam nič ni nobenega, nič nobene filozofije. Objameš očeta, objameš mamo, objameš babico, vprašaš, če lahko pomagaš, niti ne vprašaš, probaš videti, kaj treba narediti, to narediš. Ne. Tako da, ja, verjamem, res vsak bi psiholog mogel postati. Vsak. Vsak. In z leti sem prepričan, včasih ste, vam je mogoče malo dolg čas, pa vnučki, ne, ali pa fejš čakate, kdaj bi vnučki. Jaz recimo, jo, sem 35 bratje, 34, 36 sem brat, 35 sestra, 25, nimamo še recimo, na meni od nas nima še otrok. Pa tudi mama naravno bi imamo vnučke, učiteljica pa že naravno radi otroke. Tudi vidite, če kot babica pa kot mama vežete to, da imamo, aha, zdaj otroke na mene ali pa na brata ali pa na sestro, lahko tako je nekaj malo ono, pa kaj zdaj, pa kaj zdaj, pa kaj pa cate, pa dejte, kaj jaz bi rada vnučke. Spet, reče mama, le ima učiteljica, si vsako leto imaš generacijo tamle, 20 komado, 15-20 komado, ti imaš ono vnučko že zdaj 300-400 komado, odkar delaš v šolah. In tudi tukaj, vidite, če tega ni, doma tudi pri vas recimo. Zakaj bi se vezal na neko krvno sorodstvo? Kaj so velikani človeštvo učili? Da smo mi ali dolenci, ali štajerci, ali peščevi, ali mesojedčevi, ali konajzlerevi, ali ne vem kako. Ali tukaj, prav tukaj ste, ekipca. Sicer imate različne prijemke, pa imene, pač, ne? To je to. Raš pa te, ne delati tudi, znajte se, pet med ljudi, društvo odpri, zavod. Kdo je za naše potrebe tudi odgovoren? Potreba po spoštovanju, potreba po miru. Kdo je za to odgovoren? Jaz, da dajem vam, ali pa mož, da daje? Sami tudi tukaj, vidite. Ja, ne razumeš me v čas, kjerem, kjer rečemo. Kdo ne bi sam ga sebe razumel v prvi fazi? Sem že povedal v bistvu. Jaz, če sam sebe razumem, nekako nimam potrebe velike, da me drugi razumejo. Če pa sam pre sebi vozle, pa ono, pa knedl, pa vse ne zamešan, bom pa pri vseh pričakoval, da nas bojo razumeli. Ampak večina ljudi sam ga sebe, vidite, da ima večina nas, ima take pa drugačne izive. Bodo probati sebe dojeti, sebe skužiti. Ne? In pa, ja, ono zgodbo sem povedal že za rjuhami ali pa z očali zelenimi. Se spomne, ker dve zgodbe rad povem. Ena je, en gospod je rekel nič, zelo bogat, ne, plemič, pa imel težave z očmi. In probajo in operacijo, in kiropraktiko, in ajurvedo, in pa nič pomagali. Pomo reče pa en dohtar, pravi rešitev, zdravilo za tebe je to, da vse, kar vidiš, mora biti zelene barve. In reče, super, hitro, ne, pokliče malerje, lepo ajmer, uno hruško, zelene barve in mizo na zelen preštrihat, majico na zelen, vrate, strop, vse na zelen preštrihat. Pride včerka domov, pa reče, ati, ne, zakaj pa tle, tudi njo so probali, tako zagrabiti, pa štrihat, lase, pa reče, ati, pa zakaj pa zdaj? Je prav on, se veš, ne, dekle, kak sem, ono, ratučil, ne, ki so rekli, dohtari, vse mora biti zeleno. Pa punca, brihtna, otroc, vidite, niso še tukaj, kakor mi zakomplicirani, pa reče, ampak, ati, zakaj pa nisi dal si šajpc preprosto zelenih, ne, gor, in kamer, kot greš, ono, ne, čas imel tiste za Jurski park, za, ne, gledati, pa je bilo barve. In tudi dejmo si preprosto šajpce gor na sebe, ne to, kar eksterno, kjer dela, ne, se žali, pa nori, kriči, probi dati šajpce, kaj dejansko on rabi, sam sebe ne zastopi. To sem en kratek, krasen video pred časom. S tem, da eden, če sam sebi noče pomagati, tudi ne morem jaz, ali pa ne morem nihče, nikomor neče narediti, tudi to upozvati. Ne, prijatelji radi reče, učitli, da bi mogli se naučiti zaznati, kjer ljudje so resnično, ono,
kvarjeni, žleht, takih je manj, kot mislimo. Takih je, verjamem, nečih jih je procent. So res žleht. Prav večina je nedolžnih, podnarekovaj nedolžnih, ker preprosto ne znajdejo se življajo. Ali pa ne znajdemo se. In tudi tako je znat prepoznati. In probati iskati načine, kako, ali mu lahko spečeš, sploh recimo hrana. Včasih vsak dom, vsaka hiša. Danes vidite, imamo kaj, imamo obzidja, pa imamo cucke, imamo minska polja pred bajto, imamo niden, se pravi vsak v svoji, vsak, ne, pa vsak ga po svoji biksa notri v teh hišah, ne, ali en, ženo tepe, ena na tableti za živce, probamo se nekako skrivati, a ne moramo se skriti. Vsak dom ne bi bil odprt, se reče, odprt. V obliki tega, da je preden greš jest, včasih bo tako, da so vprašali sosedje, alo, kjer lačim, kaj je zdaj? Spet, če se bo tukaj pri vas zvedel, zna biti, da bojo, ne, mogoče iz kakšnih vasic, ne. Ampak spet, verjamem, da bi bilo to zdravo. Veliko ljudi reče, ja, Romi so pa taki, spet imamo različne pristope, ampak jaz imam same krasne izkušnje z njimi. Same krasne izkušnje. Tudi lete, primer, predavil sem v Kočevju. Če bi mi živeli v okolju, kjer vidiš, da je nasilje stalno, pa droge, naravno ono s komovčki živiš. Zato tudi je ljudem treba nek primer. Vita, recimo Pedro Opeka, da prijatelj je bil pri njemu, je rekel redno dol, rekel vsake tog časa, pravi vsak dan posilstva kraje. Ampak on še vsej, vsake 4 dni pravbajto postavlja, on ve, da bo narod to izkoriščil. Ampak hoče dati primer tega. Zato verjamem, da to manjka v družbi. Ker celo ljudje, ki ne bi bili duhovne ali pa religijske autoritete, ono, vidite se, marsikjer uživaštvo, namesto tega, da bi probali neko bratstvo, dobroto, požrtvovalnost, ne, zato vsak od nas, verjamem, bi lahko postal, ne, zdaj, da bomo, no, preprosto, ono, normalni človek, to je to. In ena taka oseba v celi žlahti, v celem kraju, ono, luksus, plus, če bo ljudje, vidite, koliko ljudi ima težave v odnosih. Z, ne vem, mož pa žena, pa primer, da sliši mož, aha, gremo k psihoterapeutu, vete, kako to zveni v šestih moža. Ne, to je že prav, to je pravi ferdik. Ne, gremo k psihologu, to že si že odpi, ali pa otrok, star 13, ja, gremo k psihologu. Ne tega delati. Stok, verjamem, da spet ne moreš škoditi, res dober. Ampak še boljše verjamem, tako to, sam sem šel isto preko tega. Prideš k ljudem, ki niso nobeni, ne vem, kakšni ogi, a ne, ampak preprosto, dober, pošten, srčen, krati pa učen človek. In družba s takim človekom naravno, pozdravi. Srce pozdravi, ker čutiš, da te nekdo razume, sprejme. Glava pa, ko ti da odgovore eden. Ko ti lahko pomaga razumeti, zakaj se tam staršem, kak s mamo, kak s telesom, kak zdravljem, kak s financami, kak v življenju. In nekdo, ki bo te lastnosti imel razvita, jaz verjamem, da taka oseba ima izrazito svetlo in sedanjost in prihodnost. Tako da, ker z leti ne bi mi vedno bolj dragoceni za svet. Ne pa ono, vedno večje breme. Tam se ti hčerka, se tako hoče znebiti, se tako hoče losati, tam se sin, tudi se tako hoče losati, tam vnučki tudi. Ne? Spet tudi, če imamo take mogoče vnuke doma, dajmo probati pa res nekaj pokazati ali pa dati. Vsak od vas ima gore izkušenj življenjskih ali pa nekih znanj, ki jih poznamo. In sploh zrela generacija vremen, da je tista, ki ne bi, ne, včasih rečemo, ja, vsaka generacija je slabša, hujša. Slišite to kdaj? Ja tak. Sem tudi, oni to nekaj, oni sledijo, marsikaj. Ja tak. In tudi, če bomo tukaj mi znali prepoznati, kaj oni iščejo, ne išče pa enega pridigarja, ki jim bo pamet celjo delo pa drajač doma, ampak ki bo zaznal, kaj iščejo. Otroci iščejo kaj? Mladi. Kaj iščejo? Srečo iščejo, mir. Ne iščejo 8 ur. Kaj? Sigurnost isto tudi. Kaj je največja sigurnost v življenju? Kredit? Posojilo bančno, ne, to večinoma dobiš še več nesigurnosti preko tega, ne, limit na limit, ne, sigurnost so kaj, dobri odnosi so sigurnost, en avtor pravi, da denar ni sveta vladar, ampak odnosi dobri. Primer, tudi evo tukaj, da imam jaz z vami vsemi res lepe odnose, da vam doprinašam cel svoj, ali pa vsaj par let, primer, da se, evo, nekaj se mi zgodi, fejs neprijetnega, Pa verjamem, da garant bi se nekdo angažiral, bi kot tukaj, dajmo vsak bo dojem, dajmo človeku pomagati. Nimam kje živeti, 100%. Če pa živim je sam za sebe, ne, bo te prekli, evo, prav mu je, ne, je ono, je tak. In zato odnosi, in včasih, recimo v Indiji, sploh nimajo penzije, ne poznajo. Danes smatramo, kakor da je zona predna država, ker imamo penzije. Prvo, kar je, če malo se štejemo, če bi, spet, nisem proti tem, verjamem, da ima tudi svojo funkcijo. Ampak, če bi šparali denar že za časa življenja, ne, bi znali biti, verjetno bi se več nabrali tega, kar pa pol, da bi šlen.
Sploh, če nekaj vmes, recimo, se kaj zgodi, pa ne, da vsaj si na nečemu. Drugo pa, kar je na račun tega, ne, imamo mi občutek neke te varnosti, finančne, s penzijo, mi smo toliko dosledni pri odnosih z ljudmi okrog sebe. Ker smatraš, eh, sem vam tam, imam penzijo, zajezdno mela, krati si pa sam, sam je nekje v neki, neki grsenjerci stišen. Če si pa na odnosu zelo pozorn, odnosi pa energije zahteva veliko. To pa sami vemo, to pa zahteva veliko, veliko energije. Imaš pa zleti ono celo, celo dinastijo ljudi okrog tebe, ki, ki so ti. Plus, če znaš, ima za zdravje poskrbeti, ne bo telo kar tak ropotalo pa in v glavi recimo in na drugih delih telesa, ampak bo človek verjamem do 80-90 leta izrazito svež pa vitalen. Poznam ljudi, ki so pri 65 letih. Terminator, resnično terminator. Ampak ono zna na zemlji, zna z ljudmi delati. Tako da, zelo priporočam to, narod, narod išče, narod rabi. Narod rabi. Pa ne čakati na druge. Mi vsi čakamo na druge, jaz čakam na vas, vi čakate na mene. Ne? Slovenci na Hrvate, Hrvati na Slovence, Rusije na Američane, ne čakati na druge. Znam, sem prebral primer, da je en od predsednikov Amerike zgubo kodo za atomsko bombo. Danes, ko on dobi geslo, ne, za, da je zgubo. Tudi, vidite, če nekako se nama preveč zanašal na... Slišal sem za isti primer v Rusiji, so pa že hoteli sprožiti bombo, ampak so mašine zatajile. Tudi, če nekaj ni nameno, se ne bo zgodil kar tako, se ne zgodi. In to so tudi te neka znanja. Verjamem, da je največja sigurnost, smo to omenjali. Je preprosto znanje, modrost. To je največja sigurnost. Ker primer pred smrtjo, imate kaj, kar vas lahko pred smrtjo zaščiti? Ne? Sicer lahko probamo kabel tukaj, pa tabletka tam, pa injekcija, pa svečka tam, ampak to je en del življenja. In sigurnost pred tem je, da približno veš, kaj to pomeni. Mi se večinoma nas, se bojimo tega smrti. Zato se tudi bolezni bojimo. Človek, ki se ne boji smrti, se tudi ne bo bolezni bal, ki se ne boji smrti. To ne pravim, da bom zdaj malomarno šel tukaj sred epidemije, pa ne vem, provocirati, pa iskati. Ne to. Ampak da veš, ono, čas ima svoje, želejamo svoje zakonitosti, ne, pa dejmo, ono, želejo kvalitetno izkoristiti. To. Imate kaj za dodati, kaj za komentirati? Ja, jaz bi pa, vidim, da imate tu knjige, tako da bo nastavljene ženske in moški, moja žena je boginja. No, lepo se sliši. Lepo se sliši, ne, da ste tako rešli, tako fajn nastav, da pravi, ne. Ampak jaz sem pa zdaj poslušala modreca Gržana, Karla Gržana, ki ima na YouTube en krasen prispevek že babe, zdaj je čas za vas. Kako dobro on pozna ženski svet in kako dobro to bi bil poročen. Aha. To je tudi res, da ne poročen, ker je vaš pater in tako naprej, ampak drugač pa zelo dobro predvoljuje, kako pravzaprav so ženske tiste, ki uravnavajo svet. In ki najprej morajo može malo spraviti na... Ured? Ured, ja, mislim, ti si ego potoč, pa še kaj drugega. Aha, kako ga potoč? In tudi z njim, ne, recimo, laže, upravljala svet, ne? Že moški upravljajo svet, ne? Jasno, ker če prav ženska drži tri. Gala, pa oni pa so tisti, ki... Jasno. Mislim, da je res, da ženska, tako že reče meni, na otroke mi to rekel, ja, ja, mam, oči ima že glavo, ampak mama moj vrti. Toto. Ampak on na to računa, ne? Ja. Da bi ženske svojo intuicijo in svojo pametjo, svojim načinom razmišljanja, popravlja svet. In je zelo, zelo dobre na svete in dobre, verjam, dobre utemeljitve, zakaj to pripomljuje. Eto, moški ego, da bomo morali ženske. Ne samo to. Ne, da ga uničiš, ampak da ga lepo preusmiješ. To je to. Okay. Da, vidite, danes ga poskušate uničevati. Ja. Danes se uničuje. In moški ima naravo tako, da je sploh, če ženska nekaj trdi, on bo naravno, bo pon. Tudi, če sam vede, ima ona prav, kaj govori. Naravno, večina nas. Ja. Spet izrazito inteligentni moški bojo vedeti, se bo učil vse. Je to razlika moški pa ženska? Mi smislim, da smo vsi, ki nas pritisnejo, da nečemo. Naravno, ampak sploh pri moškim je tako. Lete, moški ne bo želel biti podarjen ženski nikoli. Sploh, če ona recimo v firmi, pa če ga direktno učite, ima moški tudi v knjigi, če direktno učiš moškega, ima dve opcije. Prva je, kak si pa to oblečen, kak si se pa to usedel, kak si pa to laptop dal, kak si pa to, ali bom postal ono pacijent, ne, cel nikakav, ali bi pa preprosto rekel, zdaj pa vam pa dosti piči in te ni več.
In pametna ženska, tukaj reka, gospa pa stalno uči, stalno uči. In v Bhagavad Gita isti citat pravi, da sploh takrat, ko ženske svojo, se pravi vlogo v družbi, danes upravljate vlogo moško velikrat. Ja. Moški pa, ono, nekako nimamo več kaj, energija nam ustaja in to energijo smo rekli prej, ali splahnemo, ali gremo še kakim drugim. Plus moški imamo, ta ego moški ima potrebo potem, da se čuti spoštovanega, cenega. Je pa tudi naša naloga, da pa pomagamo damom, da nas bo lažje spoštovati. Jaz, če sem sam, če se obnašam kot kljukec, bo automatsko težko mene spoštovati. Moški pa preprosto pomeni nekdo, ki pozna cilj življenja, nekdo, ki je organiziran, ki je dober, ki je srčen, pošten, plemenit. Ko ste pa rekli, da ne, če bi bil poročen, bi lahko boljše razumel, sploh moški, ko so emocije zelo močno upletene, takrat naša pamet ne dela, zato patri velikrat lahko zelo jasno vidijo. Jaz tudi sam vidim, oddaleč se stvari resnično jasne. Ko sem pa kje upet, čustveno, takrat je pa preprosto pade megla in ne vidiš, ne veš. Pred svojim pragom težko pometaš. In to je pa ravno naloga, to je pa ravno naloga vseh nas in to pa vidite je naloga, mislim naloga. To pa kvalitetna ženska pa moški, ona vidi, kaj je pred njegovim pragom narobe, on tega ne vidi, če bo ona to njemu direktno pokazala. Gotovo. Lahko pa na elegantni način. Recimo, da imam primer, mogoče malo banalen. Žarnica, ne, ne dela žarnica. In če boš direktno, ne, kvazi, ne, če žarnica ne znaš zamejati, ne, ono zna biti, ne, zna biti problem, da bo še druge potolku, pa ne. Če pa ženska malo dobro namerno zvita, ne. Ti znaš to tako dobro ne biti. Ne, in zna to, ne, ali pa to je to, vidite, en izmed primerov, druga varianta je recimo takšna, da točno veš, ko pride on domov, ne, ko je pred televizijo, vidi, da si ti v kuhni, pod to luč, ja, tam, ker ne bi bila luč, ne, in tako imaš v roki, recimo, nek knjigco, ne, in točno tako narediš, da viš, da on te vidi, ne, kad se tako malo, ne, po očeh, ne, pa spet on malo, ne, pogleda, ne, pa reče, ko si pa, ne, po učkah, ne, ko te, nekaj me oči peče, reče, ne, nekaj me, ne vem, nekaj me oči peče, pa vidi on, da, ne, da v temi bereš, je prav pa dej, ne, zako pa če, a ja, vidim žarnice, jo pa tako gore visoke, vse bi jaz, ampak, spet, to je napredni nivo, ampak poanta je, toliko ste rekli, dama je taki dar ravnovesja mora. Moški smo k ekstremom nagnjeni. Ali smo ekstremno na kauč zalepljeni, ali pa na pipce v kevdri, ali smo pa ekstremno garamo, stalno garamo. In manj pametna ženska. Vidite, ko smo začeli o tem govoriti, en moški je bil na prodavanju, da še njega nimamo več tukaj, spet, verjamem, da ima kakve dožnosti, obveznosti. Ampak po tem področju ste ženske veliko bolj inteligentne od nas. Se pravi, clever je izraz v angleščini, pa ne ste bolj bistre. Se pravi, mene intuicija me poznate, vete, aha, če mu tole rečem, bo takole. Se pravi, če bi rad, da bo pršel na kosil, če bom skuhala kremšnite, to Andreju ni bliz, če skuham palačinke, ah, bo zihr pršel, tudi če ne bo bliz. In to s tem, če ste pa tudi ženska na ego, a, zgaj bi pa jaz mogla biti taki to dela. A, zakaj pa ne bi vam tega naredil? Veta? Moški ima pa tako naravo, da se hitro zainteresiramo, zaljubno, ko se zaljubiš, bi da vse, pokoj pa nekako ono zadeva, ono, vaj se že, tam te pa preprosto ni, priješ pa domov, kaj? En avtor je zapisal, da moški smatramo zakon kot ženske, kot avanturo, ne, stavno nekaj novega, tako malo, moški pa kot parkirišče. To pa priješ, parkiraš, tukaj je lepto, parkiraš knjige, tam jo vržeš, tukaj je hrana, tam je bana, to je to, 40 let ista zadeva. In zato je tukaj, spet, zdaj ste same dame tukaj, če bi z moškimi bili, ne, se druge stvari povejem, ampak z isto panto, ne čakati na druge, tvoja naloga je držati. In moški ne bi pa se prav vleko naprej, sploh osebnostno, duhovno. Danes smo pa tako šibki, zato ker je preprosto smo na nivoju čutil pa čustev, popolnoma odvisno od sveta okrog sebe. Ali pa, če bi rekel čist direktno, ker preprosto nimamo energij nižjih, ne znamo z njimi delati. Ogromno je recimo energije seksualne in to moške paralizira. Mlade ženske dobijo na moči, v smislu, ko vidijo, kako, če si samo malo zlajski pomaha, takoj se čas ustavi, vidite film, Malena, ne, italijanski film, ki je šla čez trg, ne, Monika Bellucci, ne, čas je ustavil, si tako gledajo. In na račun tega ženske težko moške spoštujejo, ne, pa pa moški pa nekaj pri 35, 40 pa začnemo malo k sebi prihajati, ko se malo čustva mirijo. In zato lahko ena inteligentna babica, mama, doma dela pravi čudeže. Primer, ko pridem jaz domov, evo danes recimo zelo pridem domov, pa ajda me policaj ustavijo, ali nisem fajn predavo, pa si imam slabe vole. Če je doma mama, ona, če ni učena, ja, ko se pa trmaš, se kaj pozdrav, ko se pride, če je pa brihtna, pa vidi, aha, slab dan, no, kako dobro vole spraviti, kaj narediti.
Ne, kaj narediti, se pravi, aha, hrana, neverjetno. To lahko delaš in pri moč, to lahko tudi moški dela za žensko, da bomo jasni. In bi bilo zdravo, da to nam za ruzge delamo. In vidite, neverjetna sprememba, ena oseba. Ali pa primer, ko pride moški domov, ono, živčen, nervozen. Če mu rečeš, ko se pa dereš na mene, imaš takoj potencijalno nasilje v familiji. Pametna ženska, kaj ne? Ampak zato rabiš pa res imeti ono, moč. Pa reče kaj, primer recimo. Aha, e, vidim, da si zmatran, ste veliko delati danes, vikrste, si zgodi po konci, jata. Pa ja, pa dej že v štirih, se sta niti jaz nisem, jata, v hipu zadeva rešim. V knjigi sem opisal, mali delež ljudi, kjer je res, se pravi, tam se razume od daleč, se je čubi, da tudi dame, kot fizično šipkejši spolj. Drugače pa naučite se sploh ne s telesom tukaj delati. Vi bi ne predvsem delali za intuicijo, razum. Moški pa rabo nad fizično ven, da ne bomo energije imeli za... In verjamem, da ko bomo to vesel sem videl, in vsi velikani iz raznih kultur, in gržani pri nas, Suleman Bogari iz Islama, pravopad v Vajšnavizmu, vsi isto pojente uči. Vsi isto pojente. Gržan tudi razloži, ne, odkot beseda babe, ne, ki te babe so dobile vzorov, niso tako sramotilni meni. Ampak vam pravi, da so to bile nekoč že tiste babe, divje babe, ne, in da je to pravzaprav, da danes jih pojmenovati nekoga baba, pomeni, biti ženska na pravem mestu. A, resno. To babe, zdaj je še za vas na YouTube-u Gržan. A. Vredno pogledati. Verjamem, vete kak je. Ja, plus zato vidite, take ljudje postopno, družbo ne bi vodili ljudje, ki imajo teme zdrav. Ne pa ljudje, ki cincije. E, to je to. Tak je vedno bilo, tak je vedno bilo. Ja, je vedno bilo, ja. Tak je vedno bilo. Kaj je modrost, da se nje. Danes smo pa trgovci, nevredno je to, kaj je, tako da je. In zato, primer, ja, v Rusiji je bila pa beseda za ženo, ki je kvalificirana, je bila veste kakšna, ki je za poroko. Je bila izraz vesta. Ženska pa, ki ni na zakon pripravljena, je pa? Nevesta. Je bila ruska beseda za nepripravljena. In danes imamo nevesta, ja. Tako da je rusko, ja. In tudi vidite, koliko je v Rusiji še, recimo sploh v Mongolija, Kazakstan, tam so izrazito močne tradicije, izrazito plemenite žene. Ko je prišel Hitler v Rusijo, recimo je, so naredili popis, ne, kot posel druge prebivalstva, so videli, da 90% deklet pri 21-ih še ni bilo z moškimi. In je zapisal v svoj dnevnik, da tako čistega naroda ne moreš premagati. Tako čist. Zakaj? Ker vidite, moški, to je pa iz Bhagavad Gita citat, iz vedske filozofije, ne? Ko postanejo dame prelahko, recimo, ko moški prehitro, lahko prezlaka pride do žensk. Moški izgubljamo dobre kvalitete. In čas so se rabili dokazovati, pa so se rabili, pa so bile, ne vem, borilne veščine, pa je rabil se. Pa vasovanje. E, pa to, pa to. Dan danes pa, vidite, greš pa petek, sobota ven, malo se, ne, takle, malo se, ne, dišaviš, malo pred špego. Pa malo, ne, se pravi, denarnica gor, pa spet, vse niso tako, ampak je pa. In je kolegica, recimo, ki ima enega, tudi njega sem zelo inteligent, zelo dober prijatelj moj, mi je rekla, ono, ko smo se skupaj srečali, prvič, ki je prišel do mene, je bila ena žurka, ne, študentska, je nekaj spil takrat, sem videla. Rekla sem ga tako odpikala nazaj, da se moj bodo narodni še mest po tistem. Pok sem pa opazila malo, zelo inteligentna punca, sem tudi rekel njemu, ej, zahvali se nej, da je. In do tako imaš nevredno spoštovanje. In je rekla, pa ko sem pa opazila, da je imel pa dost, da je pa dost trpo, sem pa sama tudi nekaj spekla, pa sem v knjižnici prinesla, sem se skupaj učila in ima ta nevredno močen zakon. Krasno otroke, otroke, ko vidiš to, praktično, da so z drugega planeta. In verjamem, da dejansko so. Prav ono, anđeli mali, anđeli, ampak on točno ve, kaj dela, zvest, pošten, dober, srčen, tudi hod pri Salezijancih pomagate velikrat. Tudi vidite, kjerkoli, nam manjka predvsem nekaj te kulture, ne sektaštva, nismo te, kulture, vse kulture imajo vremen zelo čisto učenja. To lahko vidiš pa pri čistih predstavnikih. Danes pa tudi večinoma pri ligah imamo marsikoga, ki preprosto želi pozicijo, stolček ali pa oblast. Tisti, ko so pa res kvalitetni, so pa diskretni, pa mar si nepogosto zasmehovani, blatni, pa še kaj druga. In dejmo, vsak od nas ne bi te lasnosti razvijal. Če vidite, da ne moramo, da so zadeve malo. In vsak od nas krasno šanso. Rekla je mati Tereza, ne čakati na liderje. Narediti ena na ena človeku. To je to. Je pa eno gospo enkrat iz evrov pred leti sosed, ko je golobe hranila. Pa sosed reče, a ti tukaj golobe hraniš, tam pa otroc palačen v Afriki. Pa ona reče, lej, sam golobe dosežem, to je to. Jele, trenutno golobe dosežem. Stvar rešena.
Tako da, super tema ste odprli. Ena izmed zelo meni dragih vsebin, ker je, da ja me tukaj, družba umetno poskuša ego pa enakost bildati, a vidite, da smo prišli v stotih letih na zelo nerodne številke, kjer še posebej dame trpite. Še posebej z leti. Vidite, moški, z leti imamo vedno boljše izhodišče velikrat. Pri 40-ih, jaz vidim, pri 20-ih, nimaš pojma pri večino stvari. Pol pa malo, pri 30-ih malo ti klikne, pri 40-ih še malo. Ne pa pol bo mogoče še kaj pri 50-ih. In je, plus dame veliko globlje vse doživljate naprav moški. In prevaro, in žalitve. In zato je tudi za vas važno, da imate zdravo okolje, neko zdravo okolje zanesljivo. Ne pa tekmovalnost, pa neke turnuse službe, kjer rabiš res trpet, pa garace. In to tudi mladim predati to znanje, da znajo primerno se obračati. Primerno. Jaz imam tako lepe pogovore s sestro, ne, 10 let najšel. Kaj je tako, tudi pa povem, le, no, ne biti naivno, ne, moj povej, kaj se dogaja, kaj, brati pove svoje stvari. In se vidi prav, kak zdrav odnos, se prav, spoštljiv, odprt, iskren, pomaga lahko in njej, in meni, in še marsikjera. Da ne rabimo pretirano, ne vem kje. In tudi kot babica, recimo, če z vnučkom komunicirate, če boste dominantno z njim delali, ne bo efekta. Ampak na ženski način delati z njim. Za nasvet ga vprašati, pohvaliti ga, ej, ti vem, da si sposoben, delovan, brihten. Ne ga smatrati za malega nesposobnega, ker tudi če je star 90 let. Bojmo, ti si sposoben delati čudeže, gore premikati, če treba. Bo automatsko, uf, le, kako babica, verjamo mene. To. Ker starši, vidite, večina, ravno otrok vaših tudi nima toliko, ne posleča toliko časa vnučkom vašim. Imate tukaj bi eno tako lepo, krasno. Ne, tu je pa v tej drugi knjižci opisan, tako da. Ja, lepo, da prihajate na oazo znanja, tukaj na debate, vsak četrtek jih imate, zjutraj. Hvala za zelo lep komentar. A bi kjer še kaj druga dodal, komentiral? Karkoli. Moškim pa rad rečem, da v sanskritu recimo je izraz za žensko isti kot za bogatstvo. Lakšmi, vojni. Da če bi rad res bil bogat, obil, ne, lepo deli za ženske. Kar ne pomeni, bodi oproda, posrešček, hlapci, ampak ono, nauči se, kaj je tvoja naloga, tvoja vloga. Ne biti klon doma, ampak preprosto ono, predvsem varnost zagotoviti. Varnost materialna, prva. Drugo, varnost, da si ono, miren, stanoviten, stabilen, da ne jamra doma civilen vsak dan, kak me boli križ, pa kak sem danes žalosten pa razočaran. Tu pojamram, tu prijatelju pojamram, pa redko mogoče ženi. Ne pa ono, vsake. Pa tretja je duhovna varnost, da se ne bojiš življenja, da veš, kaj je za to. Ne samo, da si prebral, čutiš, veš, doživljaš. In ja, tukaj imate tudi primer prijatelji, ko so odprli hram v Rusiji, se je vodja templa, ne bi malo skrbel, nekak bo to, ne, tam za ženske pridejo na 200 metr stran, tu bojo izgubili koncentracijo naši menihi. Pa je rekel, prej so spali tudi v 7 zjutraj nekateri, niso se brili, umazani, smrdeli noter v ašromu. Pa pa prav, ko povem, pa kjer dan pridejo, pa isti dan, ko so se tja tudi žensko selile, ob 4 zjutraj že v prostoru, v hramskem, se pravi v tempelskem prostoru, so bliže lepo vsi, stuširani, obriti, lepo hlače, speglane. Neverjetna moč inspiracije tudi lahko dajo dame, ki znajo. Tako kot muze, recimo, delovati lepo kot muze. Zato pravi človeka rad imeti, rad imeti, da bomo pa vidite energijo za to imeli, takale druženja sproščena, brez neke filozofije visoke, vsake tuk cajta, če zraven se še kaj poje, fajn ga še tuk boljš, če smo kaj v naravi še tuk boljš, če ne, tak da, dajmo malo po malo, malo po malo. Odprite svoje domove, spoh, ko bojte časi se menjali, povabite kolega na obisk, kakaj taka lepa druženja, tako da, hvala vam za krasen ambijent, če imate še kaj za dodati, komentirati, kako še dodate. Kitaro pa... Hvala vam za spet krasne komentarje. Piškoti so za vas, če želiš še kaj zagrabiti. Pa kitaro, dajmo malo pogledati, kamo zapovedati kitarca. To bomo pa zapeli eno izmed... Zelo tako izpraščujoči pesmi, ki je dokazano zvok izrazito lepo tudi na telo vpliva. To je ena izmed starih mantr. Lahko pa en tak venček zapomnimo. Verjamem, da sploh evo kulture ne bi bratili ljudi, ne pa delali sekt različnih, ampak da neko bratstvo se ustvari. In to bojo mantre. Vete, kaj pomeni salam aleikum? Zdravo.
Pozdrav, kaj pomeni? Mir s teboj pomeni, ne? Aleluja, veste, kaj pomeni? Hare Krishna, veste, kaj pomeni? Ne? Rad ime pa tudi veste, kaj pomeni. Spravo bom en tak venček glavnih napevov, kulturnih. Pa lahko je zdraven, bojo vse v isti melodijici. Salam aleikum, salam aleikum. Salam aleikum, salam aleikum. Salam aleikum, salam aleikum. Salam aleikum, salam aleikum. Aleluya, zdaj. Aleluya. Hvala še za to. Lepo se imejte pa. Vse dobro še naprej.